Živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu v naravo. Danes se potepam pa po Polhograjskih Dolomitih v okolici Polhova Gradca. Današnji plan je, da skočim na dva najbolj znana vrhova v Polhograjcih, saj po mojem, da je tako. Prvi je Grmada, drugi je Tošč. Pa več ali manj bom naredil krožno turo s potoma, si bomo ogledali, upam, da najdem tudi okno v Tošču. Bo pa taka luštna tura, sonček, lepi razgledi. Pa glede na to, da je petek, bom več ali manj sam, to sigurno. Danes sem imel plan iti na Krim. Sem rekel, grem tam okoli našega konca, po dolgem cajtu eno turo, ampak je tam nad tem koncem en tak smotan oblak, povsod drugod je sonček, tako da sem pol plan B. Se zapeljal sem na Polhogradec in gremo tole. Je pa tale Polhogradec en tak zanimiv kraj, po mojem edini kraj v Sloveniji, kjer sem bil verjetno večkrat po noč kot po dnevu. To pa zaradi nočnega pohoda na Grmado, ki se ga kar redno udeležujemo, in po dnevu pa samo Polhogradec ne zahajam prav pogosto. Tako da, če niste bili na nočnem pohodu na Grmado, to se vam splača enkrat iti. Tale pot, po kateri se spenjam, je naša klasična. Govorimo o množini, ker vedno grem z ekipo tlele gor na ta nočni pohod, a ne. In po tej poti, po kateri se danes spenjam, gremo tudi vsakič na ta nočni pohod, ki pa mimogrede ob vikendu, ki je najbližji prvi polni luni v novem letu, tako da januarja. Tukaj na nočnem pohodu prva postojanka in dotlej se tudi glih prav ogreješ. Pa gremo naprej. Pridem pa še do ta zadnjega zaselka. Tukaj gor se mi podpre pogled, mislim, da je tole Mala Grmada. Tamle je turistična kmetija, mislim, da je Mahčk, tam so tudi vedno vrhunski žuri po nočnem pohodu. Tole je Polhograjska gora, na strani v naravo.si si lahko tudi pogledate ta video. Tole je pa pogled proti v smeri Vrhnike, Horjula. Tole, če se ne motim, vrh Korena tamle gor. Danes smo za piti spet sveže stisnjen jabolčen sok, za jesti pa datlje. Tukaj sem pa zdaj malo za vasico oziroma za zaselkom, sem pa na razpotju, kjer se bom pol nazaj vračal. In tukaj bom zaključil krožno pot, pa šel pol po isti dol do avta. Vsaj plan je tak, no, ker poti za dol po večini ne poznam, ampak nekaj sem si zarisal na zemljevidu, pa mislim, da se nam zgubil.
Pred lovsko hišo se pa lepo poravna. Pot je drugače ful lepa. Sicer dela opažam, tukaj drugače grem drugič, mislim, da grem drugič po dnev gor. In dela še opažam, da tukaj ni markacij. Pa ne vem, zdaj prehajam eno razpotje, zgleda sem dol po zaselku, sem šel eno pot preveč desno. Ampak praktično vse, kar greste gor po svojnih poteh, vas bo pripeljala tle na Grmado. Evo ga, tako kot sem rekel, razpotje. Tukaj imamo ponovadi še eno postojanko z malico. Grmada 40 minut, lahko bi šel pa tudi mimo tele lovske hiške, pa čez malo Grmado pa gor. Drugače pa tle, tako kot sem rekel, imamo med nočnim pohodom postojanko za malico, ko prijatelj Pipi ponovadi poskrbi za vse, da se fino najemo, pa da pol, ko mi do vrha pridemo. Imajo pa teli polhograjci tako zelo specifično kamenino. Jaz sem jo videl še na primer Dobrča, spodnji del Dobrče, če se gre iz Brezi gor, ima tudi podobno. In tudi že samo ime hribovja, polhograjsko, oziroma polhograjski Dolomiti. Če pomislite Dolomitja, ima nek pomen v slovenščini. In točno tak je, zelo tak zlomljen kamen, pesek, ni take neke res čvrste skale. Pa tudi rast je zelo specifično. Teli borovci nimate nikjer drugje na tej višini, pa tako v tem delu Slovenije tudi toliko teh borovcev. To pa zato, ker vsaj po mojem, borovci so od dreves najmanj zahtevni, kar se podlage tiče. In tukaj je zelo taka bedna podlaga, zemlje zelo malo, veliko tega peska in so nehranljiva tla, predvidevam. In zato je pol tudi veliko borovcev, ker drugo težje uspeva. Za zaključek vzpona na Grmado nas čaka pa spet en tak malo bolj strn del, kjer premagamo, skoraj 150 metrov piše. Grmada je namreč visoka 899, tle smo pa na 762, ne bi bili. Lep razgled je, vam ga prvošam zdajle. Pogled proti Ljubljani. Tule proti Krimu, nekje v tej smeri je Borovnica, Vrhnka tudi, takole nekje Polhogradec. Vzpon s krasnimi razgledi. Je pa tako, kot sem rekel, ker je precej strm. In tukaj vzpon veliko bolj spominja na kakšno visokogorsko pot, kot pa nekaj na cirka 800 metrih. Slišite, kar dobro diham, tlele se gre na malo Grmado, tu tik pod vrhom. Do vrha pa še par sekund, tole pa razgled. Evo ga, dobrodošli na Polhograjski Grmadi.
prav presenetljivo, da ne piha tlele gor. Tole je moj naslednji cilj, Tošč. Za njem je Triglav, pa Julijske Alpe. Potem tukaj ta prvi, tale mora biti Blegoš. Tamle je Pasja ravan, nekdaj najvišji vrh Polhograjcev. Tukaj spodaj je Polhograjska gora. Potem proti Snežniku se ne vidi danes. Vidi se pa Javornike, ok, ja, Snežnik se tudi malo vidi. Tamle je Krim. Potem v drugo smer bom pa malo nižji pokazal. Tole pogled še je Portoblan. Tole gor je Katarina pa Topol. Kamniške Alpe. Pa tam naravno se Storžič. Pa potem Karavanke. Tamle dole Stol. In Tošč. Bom jaz kar hitro naprej odrinil, ker sicer bi se mogel obleči, pa se mi zdajle ne da. Bom raje na Tošču en postank malo daljši naredil. Pol pa, kakor vem, bom šel tle dol nekam in tam nekje mora biti to Toščevo okno. Ali bom šel še naprej dol, se ne vem čisto točno. Pa tukaj zadaj je Cerkvica. Do te Cerkvice pa pol naprej dol. Tole pa zdajle zelo prijalo spet na sonce priti. Kar dobri razgledi, a ne? Sem pa pozabil povedati, tamle zadaj od Katarine desno je pa vasica Belo, kjer sem kar lep del svojega otroštva preživel, sploh počitnice, ker sta imela babi pa ded tam gor vikend in so bila sestra med počitnicami kar nekaj časa pri njima. Tako da tukaj in smo se tudi tle okoli tudi sprehajali in take lepe spomine na te Polhograjce. Tole pa turistična kmetija Gonte. Tukaj smo na 780 metrov, Tošč je nekaj metrov čez 1000 visok, tako da dobrih 200 višincev. Malo že upaš, da smo mogoče na vrh, ampak še nisi. Vrh je še kar par minut stran. Z tele smeri so pa mislim, da za Alešem prišla lansko leto, ker so se tle okoli potepala. Ampak takrat, če se ne motim, nisva snimala videa. Na tole klopco, na sončku se bom malo kasneje vrnil, pojdem pa gor pogledat, kako je. Dobrodošli na Tošču. Se oblečem, pa malo razgleda, pa zletimo. Tam dol je Pasja ravan, to so pol, tako kot sem že prej rekel, tle zadaj je Blegoš, pol južni Bohinjski greben, pa Triglav se tamle malo vidno. To stran je bolj bogo, ampak bomo poleteli. Zdaj pa glede na to, da je tudi tle gor lepo sonček, sem kar tle usedel.
razgledal. Tukaj tudi še nisem šel po tej strani Tošča dol, je ful lepa pot zgleda. Prej za gor sem rekel, da sem na ono stran nazaj na ono klopco spustil. Moja k sreči bil seveda sonce gor, pa tudi potem sem se spomnil, da se le v drugo stran spuščam dol. Pa tale del tukaj je v bistvu pol do skoraj kaj do Male Grmade, grem prvič, še nisem hodil. Kakšni lepi pogledi proti Pasji ravni. Drugač pa še ena štorija na tej Pasji ravni, pa Toščo. Zdaj, Tošč je drugač najvišji vrh Polhograjskega hriboja, kakor sem, mislim, danes že rekel, visok je 1021. Mislim, da Pasja ravan je bila pa 1024 visoka, ampak se jugoslovanska armija spomnila, da bi imeli gor bazo in so v bistvu vrh pol zravnali, tako da zdaj mislim, da 1019 metrov visoka, tako da je Tošč najvišji vrh Polhograjcev. Taka zanimiva zgodba. Najboljš pa je, ko fališ pot za dol. Sem šel iz vrha, tako iz vrha zgleda, da še ne tretja pot dol. Jaz se nisem videl, tako da moram da še enkrat gor. Evo, med drugim sem se tudi ogrel, pa zdaj gor so bili 4 pohodniki in smo malo poklepetali, sem pokazal, kaj imam namen. Jaz sem sicer orisen tle direkt z vrha dol, da gre ena pot, ampak je ni čisto nič videti in tudi noben ni vedel zanjo, tako da mi je pa en fant mi je svetoval, da grem tle dol, 3-4 minute, pa desno prečem, je tudi urisana pot, bom jo dal na GPX, pa to, ki je proti oni cerkvici pod Malim Toščem, pod Malo Grmado, pa je ful lepa pot, da se že veselim. Kaj je v ono smer, ko sem pošel, to je pa kaj na Loško stran greš, kaj si pa ne želiš, če imaš avto v Polhom v Gradcu.
Tole je pogled nazaj gor, en delček, ki se malo poravna in na koncu tega delčka gre potka. To mislim, da je to. Kakšen lep greben je, kakšen razgled. Tole je Grmada. Tole pa mislim, da je Mačkov graben. In pa je tudi ta pot proti Polhemu Gradcu je ful lepa. Kakšna čudovita stezica je tlele. Prav hvaležen, da me je prepričal, da sem šel tle. Tako da še enkrat potrditev, da je včasih pa dober koga poslušati, kaj več ve kot ti. Tukaj ful lepo izgleda tale potka dol, ampak v resnici moram jaz na drugo stran tega grebena in moram nazaj spet malo gor splezati. Če ne, bom šel spet proti Škofji Loki. Se pravi, ko pridete na travnik, se kar levo držite grebena. Jaz sem bil preveč vesel, da grem dol. Treba malo goriti. Pogled nazaj proti Tošču. Jaz pa še par metrov sledim grebenu, ampak tlele se usmeram na ta greben. Seveda tele potke, na katerih sem zdaj, so vse nemarkirane, nema točne lovske poti ali pa pač domačini tlele hodijo. To je meni glih najbolj gušt. Grmada, pa verjetno ena opuščena kmetija. Tole pa že vidim, da bo noro razgledišče. Kar kul, ne? Še pogled proti Polhemu Gradcu. Jaz pa kar sledim temule grebenu dol, baje do potoka, pa levo zavijem verjetno proti tej kmetiji, baje da ful dobra pot in več bomo pa kmalu videli. No, hudo, zdaj sem razgledal te potke prišel in tukaj jaz obrnem levo. Super je, se ne spustim čist do doline, ampak bom zdaj prečil, ki je proti tisti kmetiji veliko manj višincev, kot pa če bi šel čist dol. Tole je sigurno lovska potka. Tle nam pa občutek, kot bi se nekje po Trenti sprehajal. V teli grapi nekje je bilo pa okno. Res je, evo ga. Okence. Samo 10 metrov nad potjo je. Je pa v najbolj taki izraziti grapina. Če boste tle hodili, pa se le ustavite. Je pa tudi označen na zemljevidu oziroma na GPX-u. Sploh ne moreš verjeti, kakšna divjina je. Zdaj pa prihajam do enega od potočkov, ki je prav neverjetno, je od posod teče, ko bi bil v karavankah. Kje visoko v hribu so delali tele jezove. Namen tega je pa, da moč vode umiri, se pravi, kadar so ful nalivi, da ne prileti dol močna voda, ampak čez slapove, ko gre, se voda vedno znova umiri. Tukaj je kar nekaj teh slapov narejenih. Moja potka sicer tle levo dol zavije. Zdaj grem pa še tole kmetijo pogledati. No, tle sploh ni tako zapuščen. Izgleda, da markirana pot gre tle, tako da grem kar tle dol. Prej se bo po temu grebenu hodil.
Tole pa pogled na greben Grmade. Glede na to, da gre ta cesta cik-cak dol, me seveda malo bližnjice udaril. Tukaj z leve bi prišel, pa če bi šel po tisti gozdni potki naprej. Opa, evo cesta naprej. Preberite še enkrat. Nazaj v civilizaciji. Pa sem spet začel z vzponom. Zdaj pa kele proti mali Grmadi, ne čisto njo, ampak proti oni cerkvici. Tam gor sem bil prej. Tole pa dolina dol. Proti Polhom v Gradcu. Sem na razpotju in glede na to, da vnotimo enda gor na greben, gre kar po ta strmi gor. Tole je po mojem že Mahrčk, tamle pa Cerkvica, gremo še kaj gor. Kakšen lep pogled je. Kaj pa lepota, še bo treba sem prijeti. Zdajle se že čuti, sonček je šel malo na te prosojne oblake, pa ura je že toliko, tako da izgubila moč. Jaz pa pičim v dolino. Tja
sem pa namenjen. No, tukaj je pa veselica bolj. Se pa kar malo grozno slišim, ampak tukaj sem sigurno že 10-tič. Ampak prvič pod njo. Po kakšnih 100 metrih pa zavijem levo na tole cesto. Tukaj tudi, če boste šli dol po cest, boste prišli po Ohogradec ali pa tam Smerokaz je kazal še na drugo pot, ampak če bi šel tam dol, pa bi mogel več po cesti hoditi. Tako da grem reči, tukaj je baje malo daljše, ampak vseeno jo že poznam. In takole se moja krožna pot zaključuje. Še zaključek je ostal v zadnjih sončnih žarkih. Vedel sem, da bo super tura, ampak me je pa res ful prijetno presenetila. Sploh tisti del pred ono kmetijo tam gor, to mi je res bilo fantastično. Ta spust dol iz Tošča. Še bom šel, sem siguren. In vse skupaj mislim, da sem srečal 4 ljudi. 5. Krasni razgledi, skriti kotički, odmaknjeni, tako prav divjina, neverjetno. Nisem si mislil, da je v Pohograjcih, da je kaj takega. Tako da, to je to, ne. Tura, kot ste videli, cela ni markirana, ampak GPX boste najdeli na platformi Buy Me a Coffee. To sem še kaj pozabil. Tehnično ni bilo kaj pretirano zahtevano, ni bilo pa na parih mestih malo izpostavljen, ozka potka. In to je v bistvu to, kar je za povedati. Ful dobro sem se imel. Malo mi je žal, da ni bil še kdo z mano, da bi še kdo videl te lepote. Nič, to je to. Hvala, ker ste ostali z mano do konca. Lepo je, da me podpirate. Hvala vam. Imejte lep dan še naprej, pa se hvala ljudno. Čau!